Naše posestvo je... Dobro, naše posestvo ni ravno v centru mesta. Smo bolj na robu. Ampak nismo pa tako daleč. Sicer pa z dobro vprego tako ali tako ni daleč nič. Naša hiša je... Kako ne rečem? Je palača. Dobro, palačica. Dober hektar, malo manj, je tloris. Seveda se razume, da nam cela hiša ni šla na oder, tako da smo mi zgradili malo manjšo kuliso. Ja, nekje v merilu 1:125. Boste videli, ali pa ne. Kar malo pokažem za okus. Vidi, kaj? Malo vzaj?